Luka Šulić in Stjepan Hauser iz Tu čelo sta v Ljubljani upadla v trgovino in presenetila nakupovalce, ki niso pričakovali družbe dveh zvezdnikov. Nedeljsko nakupovanje se je tako spremenilo v mini koncert, saj je duo Tu čelo v ljubljanski veleblagovnici snemal oglasni spot. Kar naenkrat mimo idočih v ljubljanski veleblagovnici ni več toliko zanimalo nakupovanje. Njihova pozornost se je z nakupovalnih polic preusmerila v dva zvezdniška glasbenika, ki sta odigrala pesem No Roots. Telefoni so začeli snemati in glasbenika sta ob presenečenju vidno uživala. Lijepo je ono kad ljudi prepoznaju, oče se slikaju, to je sve super. Dobro, ima trenutka kad je ono puna kapa svega, ali to znaš da to ide zajedno sa svim ovim što mi radimo, tako da smo to prihvatili. Ampak većinoma su svi zelo prijazni, spoštljivi do naju, tako da ni bilo nobenih problemov. Več težav imata z nakupovanjem. Luka se celo zakrije s kapo ali kapuco, ko gre nakupovati, Stjepanu pa je ta opravek prava muka. A mi še vedno živimo kot, kak bi rekel, študenti. Z takim mindsetom nič ne rabimo, nič nočemo. V bistvu na silo, če moramo kaj kupiti, je to na silo. Ne volim ići shopping. Imaš curo, ki to opravi za te. Snažem se nekako. Poleg glasbe seveda, pa Luka uživa v vlogi novopečenega očeta, pravi, da mu je največje veselje preživljati čas z družino. No, med tem pa se ob Stjepanu pogosto pojavljajo slavne lepotice, vendar mu po razhodu z Jeleno Rozgo še nobena ni uspela ogreti srca. To je jedna zatvorena školjka. On nima srca. I sad vidjet ćemo jel postoji ta neka ko će uspjeti dopret, ali do tad sve drugo je na raspolaganju.